Кой, аз къде изматърна до дочери? Яст? Ма не, чист не, че иде. Седен с лихочер, който сме мели с жареален, ти си не го представил. Седен с меклицу, нека да му негова пунца, река, да съм бу чист потър, чисто ничен, към ми ни шло. Па я, не вем от кито. Аз тут не имам пойма, къс бил пълна енергия. Добър вечер, добър дошли на новен поговору, стендап интервю, пардон, не то интервю, ресна ствар. Тук ресна да смо къртле у Жовни, у локалу Жовна. Донес з нами стендап комик, микробиолог ин любител стройниц, Блаж Стурк. Живо! Живо, хвала ме тъй да ме маш ти тле. Ja? Живо всем послушалцем. Ja? Kar jih je. ja, daj, se to delamo za komike, pa tiste, ko zanima komedija. Ja. Ej, končno sva se dobila, kaj? 2 leti, 3 leta, koliko zdaj sva se lovila? Ja, ne 3 let po moje, že mi je tukaj planirava tole. Ja, nikoli ni šlo. Ne vem, zmer se mi zelo, kaj ti bom jaz te povedal sploh? ja, ne vem, bomo videli, ko baš kaj bo kaj zapovedati. Evo, ko si že glih začel prej, žerjalam si jemo nastop, včeraj v razprodani avli, In baje, da si bil potrt, ne? Mal si bil, ne? Malček sem bil, ja. Nisem bil zadovoljen s tem, ja. Kar je prišlo tam. Ampak je bilo dober, ne? Je bilo dober. In deva kar tukaj ta prvo na svet že za naše mlade komike. A si se snemil? Nisem se snemil. A ti je kaj žal, da se ni snemil? Pa bom rekel, da neč. Meni pa ponovaj tak tu zmer drugi delijo, pa ti pol lepo snetk pošljajo. Jaz še nisem na tisti stopni, da nosim kamere na nastope, pa se snemam. Jaz sploh, ne vem, posnetko sploh ne gledam. Se ne moram pripraviti do tega. Da se... Boli, ne? Boli preveč. Preveč. Vem, da sem začel z mojim prvim absolventom, ko sem imel malo več sajta in sem si rekel, da bom šel skozi vse posnetke, bom pregledal, bom analiziral, da bom v nulo ne bil. Pa ponekak je šel cel absolvent mimo, brez da sem pogledal enega posnetka. Vsakeč, ko sem probil začeti, ne vem, samo odpred, že tisti živjo, ko priješ na odr, ko pozdravaš občinstvo, mene zvije. Ne moram se gledati. Mislim, da zdaj, me je punca prsila zadnjič, da sma skupaj gledala te posnetke. Oh. Pa dober, vse ko, gledaš, kak je stare mora biti, ne? Ja, stare, mislim, da je edin posnet, ko ga upam tako normalno pogledati, je moj prvi posnetek. Mislim, moj prvi nastop, ko ga imam. Ajde, greva, kar tukaj začneva. Opis prvega nastopa, Blaž Curk. Ajej. Kaj je bilo? 5 let nazaj? Zmer vem, da je 10. januarja je bilo, tisto leto, ko sem prišel v Ljubljano. V desetki še tisti, kaj je bilo? Ti se bolj spomniš. Ko ne bo še v gigu. To je bila pa una pod kinoteko. Pod kinoteko, ja, tam. Ja. Ko si še dobil pir za stojen, kada razprš vsakeč noter za stopenco. Ja, tam sem se končal pripravljal, da bom nastop sem pripravljal, mislim, da že eno leto prej, mislim, da sem pisal fore, jih dodelavo, potekaj končno sem si rekel, da bom probil. Sem šel na gore, takrat mislim, da je še Krojcer, on je povezavil in tak trema za popizdit, ne, 2 prijatelja v občinstvi. In pač, ne vem, splužil skozi. Jaz, edin, kar se spomnim, pa čista tema. Začetek nastopa, pa da sem prš dol. To je to. Vmes ne veš, ko zgovarja. Vem točno, kaj sem govoril. Ne vem, nekakšen odziv je bilo, nekako je šlo. ne. Zgleda, da je šlo v redi. Vem, da je Krojcer takrat prišel na konc gor, celo malo pohvalil. Ne. Takrat vem, da je moj ego zrastil. To je to. Jaz bom to imel. Še po nastopu je bil takrat lik žerjal še v publiki, me je povabil dol v Koper, ko so oni delili tisto bungo. In jaz rekel, oh, wow, staj, to je to, jaz zren sem še gor zdaj. Še eno letu, Pop TV, tu bo to, ne? Pa mislim, da sem prš dol v Koper, pa je bil, mislim, da je prvi tak katastrofalen nastop. Vse, kar je palilo v Ljubljani, v Koproni. Takrat vem, da pol je bilo, ok, se je zadev tista realna tla, ne. Da ne gre, pridijo slabi nastopi, ne.
In... Ja, odlično, odlično. Tale Bunga je open mic plec v Kopri, tako da če boste kdaj od CMK, centra mladine Koper ali centra mladih Koper. Ja, to... centra mladih Koper. Ja, mladine. Ja, ti so se pa splače. Ma top je, top. Ej, pa... ne vem, kaj se je od takrat spremenil. Vendem... Ma publika je super, stari, ja, zmeri tam. Se zato. Ne vem, kaj se je od takrat spremenil, ali sem se jaz spremenil, ali karkoli. Zdaj, ki je dol, če se hočeš počuti fajn glede samega sebe, ti greš v Koper, rečeš ali Žerjali ali Papiči, ko organizira staj, pridem, ki je dol, super, ti veš, da boš resturil tam. Ni važno, ali si začetnik, ali si vno... Ti mislim, da imam celo tam tako enega najboljših nastopov, kar sem jih zdajkoli imel. Ko, vse je palo, vsak gib, vsak majhna tista fora, ko imaš, vse je palo, prideš dol, mislim, wow, si misliš, ok, jaz to vlada. In... Pogreš pa na naslednji nastop. Ja, točno tako. Po nekak ti dvigne, smisliš, ok, jaz zdaj tu saj obladem, saj ta material, jaz imam ga v nulo. Vem, da po jaz čez dva dni po tistem nastopi sem imel pa v svojem lastnem kraju. Vajdušna. Vajdušni sem ga imel. In takrat, le, sej, nisem mu zdaj nek čist, da mi je nabilo neko samozavest. Ma sem rekel, ok, mogoče mi gre, ne? Zadost, da jaz povabim vse svoje prijatelje. Ne, pridite mene, gledajte, so ste imeli fajn. In tist nastop pa mislim, da še imam še zmeru spomeni, kakor moj najslabši nastop, kar sem kdaj kol imel. Vse, kar je bilo v Kopri, ne vem, ni šlo čista tišina na vsako punchline, ko sem imel tišina, še tist malo, veš, ko se reče, taki pity laughs, nekono, o, se provira, fante, dejmo se mu malo posmejati. Vem, da... A je to bila oaza ali slučajno kaj drugega? Ne, ni bila oaza, je bila tako hiša mladih tam. Ja. Super plec. Ja, ni super plec, zmer poln, ne. Sem pa malo bolj zahtevna publika, ne. Tam pa, daj se moraš malo bolj potruditi, moraš imeti res ta prav material. Sem šel ven, da na WC po nastopi, lih srečem prijateljico, ko je prišla na tist nastop, me je pogledala. Ma ja, sej nisi bil slab. Je bolel, ja. Pole, ne vem, noben ga skor nisem mogel oči poleti, znam. Ja, tako pride, ne, tako pride. Ja, pride, no vsej, po naslednjici sem imel še enkrat, mislim, da sem še s tabo tukaj, mislim, da je Bergant, pa jaz pa ti smo nastopili, sem se malo popravil, tako da... A Vajdušen? Vajdušen, ja. A, točno, ja, tudi ko sva s Bergantom intervju snemali, so leto ti še na koncu drugem meni. Ja, na koncu sem jaz to leto noter, ja. Točno, ja, točno. Ko je tukaj, sem jaz malo ta si okus popravil za tist kraj. Ja, ma ne, dobro, Vajdušno je super. Preden greva še na te oaza, pa zgodbe, druge zgodbe. KGB-a si nastopil že v Maribori? Sem nastopil, ja, mislim, da tudi ja. Vroča publika, stari. Tam ja seš frišni materialista ko Koper in folk ti da preveč dobrih odzivov in misliš, da bo treba delati, pa greš, ne vem, nekam in je tako, ufak. KGB, tu je vse te ko tista greš dol. Ja, v Kildri, pet, ne, ja. Ja, ne, super plac. Kulturno glasbeni brlok, mislim, da je to. Ne, super plac. Mislim, da sem enkrat tam nastopil. Vem, da sem, vedim takrat pa ni bilo toliko dost folka. Ma, še zmer se spomnim, da pač je bil kar soliden, ne? Še zmer pač. Se pa vost v Maribor tog cajta. Ja. No. Za tistih 10 minut, 15, ko jih narediš. Ja, le, 10 minut pa 10 minut na vodri. Ja. Stari pretep v vas, se spomnim, tudi smo bili spod Belškam, pa ne vem, kjer še bil. Oček, se spomnim. Se spomniš? Jaz sem organiziral tekat, ne? Ja. Ja, ti si bil pod Belšk, spitala sem zrihtil. Seba, točno, pa v Pleskovo, Pa Pleskovič, ja sem zrihtil tekat, še zdaj sem, ali ne vem, ki je ta človek več. Ga ni več na sceni. Ja, vem, tisti, ko gledate, ne vem, če Pleskovič kdaj nastopa... Čak, Žerjal je na tem svojem, Marko Žerjal ima nek srednje znan YouTube kanal, ne vem, zmer ga zabavim, da bo 5000 na ročniku, ki jih ima 60 ali 5000, ne. Vem, da unija je nekaj, da se skozi Plesko tam jebala, pa je on njegovo majico nosil, pa on od Žerjala, pa neki. Ja, ne vem, ja. Legendarno. Zihar radite na Žerjalovem peči, ja, najboljši komik v Sloveniji. Ja, mislim, da je najslabši slovenski komik, nekaj tazga. In mislim, da je takrat liho pisal tisto njegovo foro, ko je kao, naredil neko šalo, čisto je zgrašil, folk mu začel ploskati, on ni ved, da ne ploskajo dejansko njemu in dejansko je, mislim, se vse Žerjalo piše gor. Sam vem, da sem bil na tistem nastopi in jaz sem umiral odzadi. Ne vem, je res ta, ko je dobil ta akronim, pač najslabši slovenski komik. Zdaj, če bi zdaj prišel nazaj nastopiti, jaz si rezerviran, jaz vzemem dopust, ja, grem gledati. Evo, kako pol, da se loto recimo organizacije svojega stand-upa, tudi bilo full open mic v Vajdušen, se v Mladinskem centri še full dogajal, kako da se pol ti rekel, ok, zdaj rabimo pa oazo narediti.
Dobro, no, neki full open micu, na Primorskem jih ni. Jih imaš v Kopri, pa ajde vsake tiste tri mesece ali dvakrat na let ga imaš v Ajdušni. Ne? Pa v Izoli je bil čas, ki še to delo neki. Ajde, to tih dela neki okolja po tistih barah, ma drugače, saj s tem, kar sem jaz, Vipavska dolina, gor, jih ni. Ne dobiš, mogoče kokošaro jih dela neki v Tolminu, takrat, ko se mu malo zapaše. In drugače jih ni, ne. Ne, malo sem jih zorganiziraš, jih to, jaz sem tak, v tistem bari, kamer smo bili, sem pač delal jaz tam 3 leta. Ne, in valjda ta stand-up komik žilca, si hodeš malo ven, nimaš nobenega, noben ti ne pride, in misliš, malo bi tle en stand-up naredil, ne. Ne, in potem tako prodaš tu šefi, ne, tu bo palo, ne, oni tako bo tudi za. In potem sem rekel, ja, kaj, pizda, za kaj pa ne? Ne, in potem sem probaš dup neke par solidnih komikov, ne. Ja, pa dobiš pa nas. Ej, vse je šlo na konc. Ma ne, super smo se imeli. Ja, spital je šlo, vende pod Bevštuket. Pod Bevške trgu tudi. Ne, in lej, na konc neke publike grozne ni bilo. Ne, se je bilo, ne, 20 ljudi bilo pa na onih omizih. Tam se spolne, so bili en starejši, so spredi sedeli stari. Ja, ma, ja, veze, kaj so tisti sedeli tam, so prišli lih iz košarke ven. Ker je športni klub izdraven, ta ne, ja, rekreacijski center, ja. Folk ni vedel, da mi imamo ten sted. Nevažno, koliko smo mi oglaševali, noben ni vedel. Vem, da folk je prišel ven tako z košarke ali fuzbala, kar koli so imeli tist dan. In so, neki folk govori, dajmo se vse stud spredi. Ja. Se pravi, smo jih malo zmutili, pridruženi. Ja. Ma ne, sej na konc je še v red izpadl. Sem bil zadovoljen. Vem, kar sem prav tam povezovati, prvič se nekako sprovati v tem. Prvič povezoval? Mislim, da sem prav prvič povezoval, ja. Čak, sam pol, sploh kaj povezoval še potem ti? Vem, da v 10-kta novim parkrat zbil MC? Ja, enkrat sem v stari, mislim, tej 10-ki v Gigi sem povezoval. Ja. In mislim, da to je to. Pa ja, zdaj še enkrat, ko smo imeli na Nanosu, ko sem še enkrat organiziral, tam sem še enkrat povezoval in ja, mislim, da to je to, kar se tiče mojih izkušenj. A bi dal lahko kakšen svet za povezovanje, recimo mladi komiki zdaj, ko imajo že kar neki 10 nastopov, bojo počas sprobali tudi kaj povezovati, ne? A imaš kak tak praktičen svet, recimo, za komika, ko kar reče, ok, koja je razlika med tem, da pripravaš material, pa da povezuješ? Ajde, piči. Mislim, po mojem, kar se mojih izkušenj tiče, kar jih ni dost. Bi rekel, ti nisi tam za smeh, ne? Ti nisi tam, da nastopiš, ti si tam, da povezuješ. Ja, in zdaj mene globoko gleda oči, ne? Ti nisi tam za smeh, vem, zato jaz delam te alternativno komedijo. Ni alternativno, vse se trudim. Daj, ti si nekako tam, da pomagaš nastopajočim, da jim ogreješ publiko, da nekako preplužiš tistih te prvih 10 minut, ko folk je kao, a se smemo mi zdaj tukaj, ali kaj točno, da folk dejansko, ok, zdaj smo na nastopu, ne. Mislim, da to je ta glavno, saj tako s takom mentaliteto sem jaz zmer začel povezovati, ne, nekako, si tam, da služiš nastopajočem, ne, in da padeš na kakšno bombo, da dobiš kakšnega slabega, kakšno slabo, ko ti v 10 minutih čist zamori publiko, prideš ti gor, ok, zdaj moram jaz spraviti ta folk nazaj. In ja, pač, take some hits. Ne? In na koncu imaš dober izgovor. Sej, niso prišli zaradi mene. Bravo. Ne? In se to lažeš, ja, sej, tu ni bil moj material prav. Tudi, če se niso smeli, tudi zato, ker sem povezval nekaj. Itak moraš, še posebej, če si nov komik in povezuješ, ti lih, da imaš tistih 15 minut zase na odru, ne, in še pol je tisto, moraš nekako se sekljati na tiste majhne odseke, da daš med komike. Fore, ko so po 50 minut, ko nekako delujejo, sem zdaj, ker so skupaj, jih nekako proviš razsekati, da jih nekako daš vmes. In ja, stvar ne deluje tako dobro, kakor če sam nastopiš. Ja. Pa probati verjetno malo več s publiko, ne. Zdaj sem še zmer jaz precej zelen, ma tu veliko pomaga, ne, da se dejansko ubadeš s publiko, da se pogovarjaš s kakšnem. Ja, je pa tudi past, ne, tudi past, če recimo, če se začneš ukvarjati s nem, kdo pa sedi tukaj v prvi vrsti, napaka, ker pa vsak komik prije za tabo, živo metka iz prve vrste, tako, fuck off, pustijo parmah, pršel se uživati, daj mir.
Ej, dejansko, kako sem na nano se povezal, povezavo, ko sem delal na stopi, tam je tako šlo vse. Ti lahko govoriš po svoje, ne rab slovensko, veš, to je za YouTube, to ni RTV. Sem v Ljubljani, to jaz preklapljam, gor, dol, levo, desno, sploh ne vem kdaj. Šporhec te preposluša, da stop tvoj, kukar ga je Mladinski center Ajdoš na objavo na Facebooku, da, brez tvojega dovoljenja, narbaš. Mm. Tam imaš šporheto, ali kako mi te rečete, šporget? Šparhet. A, šparhet, ok. Šparhet, no, ne rabimo slovensko govoriti, ja. Gra, akcija. Ja, in itak tam je šlo nanos, vse narobe, ja. Ne. Lih, da smo imeli odr, tako ena bržina je bila trave, kamer smo rekli, ok, tu je malo dvigneno, to bo nastop. Nekako zmeneno je bilo, a se luč bo, mikrofon bomo tudi nekako zrihtel. Na koncu ne je bilo nič, poleg tako en big shoutout, ne, David Gorinšek, on je prš gor, je imel vse s sabo, je imel reflektor, ki če ga ne bilo, se nas ne bi videl. Ne, da, tisto smo ajde zrihtel, ne, ma sem pa tako, ko sem povezaval mes, nekako sem rekel, lej, tista miza, ko bo največ ploskala, bo dobila eno rundo. In tukaj, hvala Bogu, tudi sem, tam gor sem tudi delal slabo leto, ali kaj, smo bili tudi na dobrih vezah s šefom. In on je bil tako za, ja, ja, dej boš dal za eno rundo, ne. In folk dejansko je padl noter, ne. Začno ploskat, pole vem, da tista miza, ko je najbolj ploskala, je mogla malo prejiti, tako da pole... Se rekel, ajde, folk, demo. Te glavni so šli, zdaj je še odprto, demo. In lej, dejansko ti so celo dobro izpadli. Vem, zanjec sem gledal tist posnetk. In ne... Sem bil dejansko en malo ponosan, sem čutil, da mi je saj ratelo to skozi spraviti. Drugač, samo povezovanje pa Bog pomaga. Se ne veš, kaj bo šlo. Se ti tak si veliko povezval, ne? Ja, jaz povezujem veliko. Se veš, kašen kaos. Ja, ma dobro, sam jaz povezujem, kdaj tudi tako sam, da prijem gor, pa rečem in naslednji bo, če so prejšnji dobro, ne? Ker, ja. Da mi jaz, težavo imam, ker nisem začel graditi ta novega seta zares od teh korone, ne? Mhm. In se začel ukvarjati z glasbeno komedijo, pa ne moreš pa kar za vsake men komad zašpilati, ne? Tisto je ful. Ja, pa to zjebeš folk čist. Ne gre, ja. Tako da pol neki blebetam tam, pruvam biti smešen, pa kdaj rata? Vse je vredno, saj. Nič patetičnega, drugače imam fajna vodri, to je važno. Pri tebi sem zgubil stari strah, tudi, ne vem, neki piskal ali je bil neko domel v vas. Vem, da sem šraufal tam uno mešalko, a je bil reverb gor ali pa chorus ali pa ketazga, ne, nek efekt. Ja. In tudi se mi je prvič nehala rohca ful tres na začetki, ker do takrat se je meni rohca tresla na odri od treme. A, takrat v oazi? Ja, tudi se mi prvič zgodil, da se mi ni. A, če koliko nastopil si imel ti takrat 10, če se jaz prav spomnim, ali nekaj ja, tazga? Se bo tu čist zelen. Čist zelen. Ja. No, povezvajne. Ok, ko pa recimo to? Preden greva recimo na generiranje materijala, koliko pomembni so kaj vzorniki slovenski Dylan Moran? Ja, kar se tiče nekih slovenskih vzornikov, jaz nimam nič. Ful mal sem gledal, dejansko pri men prehaja vse z tujine. Se si omen Dylan Moran, ne. Mislim, da še na začetki, ko sem prav nekako se začnil zanimati za stand-up komedijo, mislim, da je bil Robin Williams. Ne, in tiste njegove spešlje, pa sam tip komedije, ko jaz nikoli ne bi mogel delati. Tisti je noro, ne? Tisti je noro. Koliko neke energije ima gor, nekih likov, kako dobro zna oponašati, obračati, tistega jaz nikoli ne bi mogel. Po pa nekako, ko gledaš, pa sem naletel do Dylan Morana in tist pa ne, mi je še zdaj vzornik. Mislim, da sem vse njegove spešlje po petkrat po mojem vsazga pogledu. Ne vem, se dvomen, da je tudi jaz, tudi da bi celo taka stil komedije lahko palil v Sloveniji, ker je precej drugačen. Ne vem, če ne bi lih rekel, da je Slovenija ne zadost razvita, za kaj je tazga. Sam je veliko baziran na nekem jeziku. Sam bolj kot nekaj, kar sem se naučil od njega, je ta flow, nekako, da teče šalo v šalo, tako da sploh ne vidiš šivo vmes. Ne? In to mislim, da je glavno, kar hočem jaz presebno razdej. Gre šala v šalo, brez da, veš ti so, ko komik pove neko foro, se zasmeji, popa, ja, no, in čist zamena tem. Ne, či, proviš, daj folk malo unu, a, ok, zdaj gremo nekam drgam, ne. Meni je ful fajn, če je tako seamless, kakor nek pogovor s publiko. Kakor da publika sploh ne vede, ti proviš biti smešen. Gor, ti sem govoriš, no. It happens to be funny, ne. A je Sloveniji slučajen, tadej toš približek tega?
Jaz njega še dejansko nisem slišal. Še sladke stvari te čakajo v življenju. Ma, vem, kar sem jaz bil po nastopu, nastop... Ljubljane ga ni. Ja, ok, je, v City Atri kdaj igra, ampak tam igra kot dramski igravc. Drugač pa, ja, če Strojana bolj težko pride možakar, še kar ne vem za kva. Za njega sem slišal, ja, da človek je gor po 2-3 ure sam govori. Veš, kjer ga imam? A je že bil, ali pa zdaj v Hangar Bari, v Izol, kukor Eldar organizira tudi čez poletje, niso open mic-i, so kar nastopi, stand-up, ne? Evo, promocija. Ja, promocija, ko šu stari. Se, ma zato je to, ne? Se, ja. Sem začel že po Primorsk, ma zato je to, ne? V glavnem, ja, dolje. Ja, če prijete na Toša, si rezervirajte 2 urce, če bo un rekel, da bo 2 ure, si rezervirajte 3, un sam piči, stari, sam piči. Ja, enkrat ga moram pogledati, sam. Če ga dobim. Zdaj, ne, ja. Ne vem, če se mi dali jih v Maribor voz zred njega. Ali pa v Izolo. Ali pa v Izolo. Da, Izola je malo bliže. Ja, ja. Okay. Ja, čeprav Izolo je, ja. No, se isto. V glavnem, ja, ta flow, wow, šale v šale. Se pravi, recimo, ok, kako pa zdaj, to mladi komiki tudi gledajo, kako recimo ti generiraš material svoj? A si ga prav zapolneš, ne vem, uno mačko, ne, seveda, ko veš, da je meni fantastična, pa jo nočeš več govoriti, ali pa box, ne, tam je tudi fantastična, pa tudi pač zdubo neko veto, ne. Ja. Ja. To so neke dogodivščine, ki se najbolj zgodile, pa spol našel ponotr, ali si štartil iz nule, ali si štartil iz konca, ali kako se lotiš recimo pisanje materiala? Uf. Zdaj, najbolj ironično je, trenutno ne pišem nič. Ne vem, kaj je tak writer's block, nimam pojma, kaj se dohaja. Ma vem, da v starih cajtah se vsaki fori neko zrno resnice, ko rečeš. Nek se je zgodilo, kar ti da neko inspiracijo, da po vse to spišeš. Vem, da ti se na začetki prve 2 leti, sem redko kdaj sploh karkoli pisal. Vem, da si dobil to idejo in potem si jo sam mlel v glavi, mlel. In še tisto dodal, pa še tisto dodal. Po nekonci rekel, to pa mogoče zdaj je nek spodoben. In greš v desetko, sproveš, ali zgori, ali preživi, ne, tist del je delu, potem pa nek cajta pustiš, potem spet imaš malo cajta, pa spet malo obračaš, tist del pa še zdraven. Meni je zmer nekako največ materijala, nekako rata, da si sam, še posebej, kadar vadeš za nastop, kar ponavadi jaz naredim, govoriš in pokar nekaj se dobije en kos zdraven, ko paše, pa se spomniš še tega zdraven. Se še nisem navadil tega, da bi se vsed dol za mizo in si rekel, jaz bom napisal 15 minut. Ker ne gre, ne vem, meni se mi zmeša. Ma ne, to je odlična taktika. Ja. Ja. Hodiš po stanovanju, ja. Vadiš, govoriš, ja. To je to. Ja, nekako tako je. Zdaj, ne, malo bedno, zdaj, ko sem študent, če imaš cimra, lih ne moraš pal tega, ker misli, da si malo zmešan, ko se sam sabo meneš. Ja. To je že kokošar, mislim, da imamo ta joke tudi. Ja, mislim, da tako dobro pravilo je, se spomneš neko šalo, ali saj neko osnovo, in nekako ga pastiš v glavi, tako saj za en kakšen teden, par dni, ne, saj čez noč. Ne. Poj, če naslednji dan se jo spomneš, je še zmer dobro. Tam lahko da je kaj. Ker nekaj sem imel že en kup takih for, kamer sem, oh my god, se jo spomniš, amazing. Zdaj, tu bo trg, prespiš, naslednji dan se spet spomniš, ne, te, jaz ne moram na odri povedati. Ne, in fukneš nekam. Pomoče tako čez 3 mesece spomniš, se še zmer za nečma, če malčko brnem, moče je nekaj tam. Odlično, in pa greš na odr recimo s temi istočnicami, da se približno spolneš kot si, ne? Ja. In pa pozabiš, kako del vmes povedati, pa ti nagra cela šala zaradi tega skos, ne? Ki je dolgi krok, ja, sladki problemi. Ja. Sej, to mislim, da je bilo včer, ne, pač prši na odr, ne vem, neke živce sem, moče sem preveč kofeta spil, se ne vem. Priješ gore in sem zmrzno, vem, da te prvih par sekund, vem, kaj poveš neko šalo, kako hočeš saj malo tizga smeha na začetki dob, da se malo sprostiš, ni bilo nič, po malo zmrl in potem kar nekrat možgani se upalijo, ne, imaš tist material, ko si ga malo zapomnil in začneš teč skozi. Ne. Sej, naslednja šala, vse mi morajo smejati, ne. Tako da, tu mislim, da je skoraj ta glavno za kakšne mlajše komike, ne, se naučiti nekako, mislim, tudi tišina ni slaba, ne. Če ne drugega, da se umiriš, da rečeš ok, zdaj pa nazaj. Ja, pa če je folk tih, ne, to pomeni, da te posluša.
Mislim, ja, šer, kdaj te posluša, kdaj pa tako, ne, je pozoren, ok, kaj boš zdaj povedal? Ja, ne? Ja. Evo, že nadaljujemo, veš, ko sam resetirat moram na pol ure. Ja, poslušat, a se ti je tebi recimo zgodil to, kakor imaš bolj ta flow, ne? Da se pred nastopom zaveš, da ok, to pa nošlo skozi in vrže stran, ali greš vse in ok, če sem z vadom tudi povedal. O, ja, seveda. Ja, sam kaj narediš pa, ali vrže stran? Ali? Vrže stran, pa probaš, če je zadost cajta, probaš nekako štukat skozi, skupi, da nekako zgleda, da malo zglediš, da ni tako slabo. Kdaj si pač rečeš, kdaj je pač rata tisti hard cut in je kar je, ne? Vendar, kaj, mislim, da smo bili v Izoli. Mesec nazaj nekaj tazga in vse sem imel pripravljeno, ne vem, da neke fore na stare ljudi, ali ne vem, neki ta, ne, ne bil jih tak nice material in gledam jaz občinstvo, ko hodi noter. V sami mladenič in mladenke. Ja, čez 70. Ja. In sem rekel, ok, to ne ušlo skozi. To si bom sam cel set zjebil in sem rekel, ok, prš do knjizce, prečrtu. Ne vem, ne vem, če sem točno kaj zamenil. Vem, da sem rekel, ok, to mora iti ven. In pole, ok, dajmo probati zdaj mi nekako zgledati to, da bo lepo tekel skozi. Pa po na koncu mislim, da je tega še malo bedno, da sem spoh naredil, ker lih tiste stare gospe so bile najbolj zajebano, zafukano material so se smejale. Ne, tako da je tega se rekel, pizal, lobi pusti noter. Lobi, ne? Lobi. Ja, lobi bi. Ok, kaj pa če kontraproblem, recimo, da je kaka mularija, pa imaš ful preveč, ali bodi si seksa, smrti, karkol pač, misliš, da je neprimirno za njih. Ker to se dogaja, da pač v prvo vrsto se to sede stara mama s sedmem vnukam, ne? Pa ono, je da. Te ja dejansko še nikoli, zmer me je bolj strah nekih starejših, kakor nekih mulcev. Ne vem, če še kdaj se mi je kakšna progo spa z mulci usedla v prvo vrsto. Ja, stari. Izola, Zagorja, uf, to se dogaja, stari, kadarkoli je open air dogodek, to folk pride. Bo stand-up bojo smešen, ne, to ni tist, kar je na televiziji, gospa, ja. To je mal bolj, ko bi se temu reklo, surov material. Ja, se jaz niti nimam ta zavno nekaj prav suroga materiala, je tak zafuken, čuden, prefuknen material, ko za mularijo me nikoli ne skrbi. Ker saj vem, da kadar sem bil jaz mlad, čim bolj bi bilo fukljeno, čim bolj je bilo smešen. Ne? Bel te zakišna tiste starejše gospe, ko zgleda kakor, da je lihkar prišla v cirku, ne? Da boš tam od nekaj drkanja govoril, pa jo boš sam zamoril. Ja, da si. Če pa jaz vidim, da prijo študente, no, tudi tu se kar sprostiš. Ne vem, moče samo v teh letih se bolj počutiš povezanega z njim, veš. Ja, se jim razmišljajo podobno kot jaz. Lih tok fukneni, še ne, tri pive več bojo spili in karkol bo šlo skozi. A tle si že bil kdaj v Rožni dolin? Bil. A, kde vpiši, kaj ta dogodek od kokošarja? Ja, sej, ne, zdaj smo bili, začetek majskih, ja, ko je kokošar organiziral in lej, ne, odlično je bilo. Tako je, da ene tri mesece nisem nič nastopil, tako da je bil spet velik živcu. In sam pač te pomeriti, priješ tisto, ko imamo v menzi. In prideš noter 200, 300 folka, nabasen ga noter. In vem, nekako si oddehneš. Vem, ko vidiš tako količino folka. Takrat vem, sem se potrudil, sem lepo zvad material, sem vedel, da se ne bom zmrznil gor. In pač takrat sem uživo. Ti bi spet tistih nastopil, ko si rečeš, ej, zaradi takih delam jaz to. Ne? Ja, pa še na koncu, da pride jedno od tebe, ej, stari, ti si meni bil najboljši, ne, ti še ti s njega, ja, sej ve, ne, sej. In pa to gre do naslednjega komika, ja. In ponovi isto. Ja, tudi, ki ti malo zraste, jo, da pol lahko prebrodiš tiste težje nastope, ne, ko prideš nekam v Zagorje ali kamerkol. Ne, Zagorje je super, drugač in, publika, stari, ne, sam sprostit se moramo. Verjame, ne gledaj tu, pa prideš noter, pa je 5 minut pred začetkem nastopa in je 5 folka v publiki. Ne, in tako se že meneš s komikmi, okay, se bomo šli vsest med publiko, tako da bo saj zgledalo malo polno. Tako te pa malo stisne, ne. Na tisto je spet neki 50-50. Kdaj celo majhna publika restureš? Vendar se bo žarjala, meni kot nekje restauraciji smo nastopila, pa je bil isti problem, pač mislim, da folk spoh ni ved, da tam nastopimo,
pa žarjali še takrat, ni bilo ne reflektora, neče je neko ful močno led lučko dal na neko palco, da je svetla na odr. In se, vem, da imamo spojno, ej, dejansko na koncu je šlo ful fajn. Kdo pa si mislil, ne? Ja, ne vem, pa imaš kakšno ajdušno, ali pa mislim, da v celi je bil moj drug najslabši nastop. Sem se naspolnil več točno lokala. Vem pa, je bil tudi tak čist poln. Čist pokorel. Nič od nič. Mislim, da nisem dobil enega smeha. Tisto, ko poveš punchline, pa... Črički, takole ptičke slišiš. Ja. Tako te gledaj, to je bilo to, ali imaš še kaj pripravljeno, me boš malo presenetil, ti si gor, to je bilo to. Sleda fora. Kako se recimo pol, ko se vede, del poti so tudi slabi nastopi. Čeprav zdaj ta frišna generacija komiko, eni so res dobri, stari, nimajo slabega nastopa. Tudi na horizontu, ne razen, če bojo delali čudni materijal, ker pa dvomu, ker znajo pisati, pobi in dekleta, so fajn. Ko ti daje recimo motivacijo, da pol sploh greš še po slabem nastopi, sploh še na odr? Ker v bistvu to, ta stand-up po Sloveniji, to je cel minus, ne? Kaj ti da motivacijo? Ej, ne vem, če mi karkoli da motivacijo. Mislim, da tu imaš, tu pa skor moraš imeti v sebi, ne, da ti prav hočeš malo odra, tisto ono, hočem, da me folk gleda gor, ne. Vem, zmer, tudi če je slab nastop, vsak slab nastop, ko sem imel, vse je boli nek cajta, pa poleg gre ti se 2-3 tedne mimo, pa ti težki, ali kdorkoli piše, ej, prši ti nastop, ja, valjda, in tako da pridem, ne. In... Ja, šu se adrenalinčka, ne, ko greš na weather, ja. Pa gor je stari fajn. Ne, mislim, da skoraj moraš imeti v sebi, da pluže skozi to. Tudi če ne bom nikoli se profesionalno obadil, tudi, mislim, da bo zmer neki amatersko ostalo v meni, da tudi, ama se, če 3 mesece no, neč nastopo, če ne bom imel, no bi šel še malo gor. Vem, moraš imeti neko ta ljubezen do teha art forma, ali karkoli upiš reči, do te umetnosti, ker do neke mire je. Ja, ok, to se lahko pomenimo, ja. Ja. Tle sem šel sam pogledat, kukar sonce se počas spušča, kako smo kaj zlučijo. Ne, in vsak, če hočeš biti dobro komik, pač moraš imeti v sebi, da nekak, je tista želja, no odr, lej, tudi če je slabo. Ja, je, da. Skor moraš imeti. Če nimaš te, se ti ne more rad. A ti misliš, da je stand-up slučajno umetnost? Pa mislim, da je. Zakaj? Mislim, toliko nekih minuskul je toliko... Tok lahko dodelja, še posebej, kot stand-up komik gledaš toliko drugih komikov in vidiš ta detajle, ne, že sam neki timing, koliko na različnih načinov ti lahko ne smeješ publiko. In mislim, nič drugega, ker neka umetnost mora biti v tem. Ne, ne, mislim, da... Lej, aj, se, če jaz ne bi bil stand-up... Rajši, ko stand-up komik bi rad iz glasbo špilil po mojem odre. Mislim, da dobiš bel tisti feeling povezanosti s publiko. Sem kurc nemam posluha nobenega. Se ne rabiš, rateš bobnar. ne, jaz če bom, ne da si pevc, ne da si predvsem, ja, da imaš, pišeš tiste pesmi. Sam kurc nemam nobene žilce za to, ne. Mislim, da komedija je edina taka stvar, ko jo do neke mire lahko delam, ne. In, ja, pa te gre kar dobro, da se to je to. Še ne, jaz rečem, da sem sposoben. In, ne, vidiš, že tu ne skorataš tako, kaj bi bilo rekel, znamiren, ali kaj ne, misliš, lahko bi tisto malo tako naredil, ne. Pa tisto obrnil tako. Pa, ok, ta fora, lobi tako čudno foro prav. Jaz sem imel že en kup idej, ne, da bi skoraj neki, ko neki te monokomedijo stil dal gor, ne. No, nikoli, pole, hvala Bogu, sem prespal en teden tiste joke in se spomnil, da so za nič. Sam je, ne, v mojem mnenju je umetnost. Je, vsako je malo v temu, mislim, da se pozna to prej, ko slej. Po mojem kogarkoli na vrhu vprašaš, ko da leta in leta to, ne, ko ti zna povedati, da kakor po mojem Perica še najbolj tisti timing, ne, da imaš neštudirano v nulo. Jo, gre ogromen truda, ne. Ja, seveda gre truda, ampak ja. To definira umetnost. Ja, je neki čisti expression, ne, čisto izraženje samega sebe. Odlično. V komentarju lahko napišete, če se strinjate z Blažom Curkom, da je stand-up umetnost. Bom jaz tudi komentiral, da morda celo... Stare, če ti lahko en prbije banano na fucking zid in zalima z duct tape-om in prodajo za 50,000 jurjev,
Da poje pa tudi jaz to, da 15 minut joke-u o drkanju na odre pogovorim, poje je tudi to umetnost. Drugač tega vrhunskega umetniškega dela še nisem videl, seveda govorimo o banali pribiti na zid, hvala Bogu. No, grojo še malo naprej. Škod, dlak si nasmem striž zdaj zaradi enega filma, kao ne vem, zako rabijo nosne dlake, stari, neče jasni. A tako, ja, da so tam ali... Ne, da morajo biti, zanj so me sivile dve punce, brado, lase in tako fajn, ja. Bo neki, zato nam tudi čudno čupo tle. Pustimo zdaj to, pustimo. Bomo imeli en pogovor z režiserjem, preden bo film prišel v kinematografe ali na vojo, oziroma Partis, ne gledati na Partisi. Ja, mislim, se preko slepaš mogo narediti intervju sam sabo. Ne, sej, to bojo že drugi, imam cajt jaz s tem. Men sem kamer namdi. To je dokumentarno, ko se dogaja na tej sceni zdaj in danes imamo tukaj tebe. Blaž Curk, kak imaš pa recimo plane? Ok, zdaj si ti, imaš faks, imaš narejen, ne, tisti, ki te ne poznajo, ne, mikrobiologija. Diplomirali smo, ne. Zdaj magisterij, a pa... Ko bi bila pri tebi recimo točka preloma, da bi tako, kakor je recimo Celc ali pa Novak, a veš, ki sta oba dva, tudi Celc je Duhtar bil, Novak je bil, mislim, da kemijski inženir. Ja, na Jožefu Štefanu. Na Jožefu Štefani delo, ne. In pa je to vse pustil, tako k Celc, ne, pa sta šla v stand-up, oziroma Celc je zdaj naprej na risank, kakor bo tudi fajn zagledati, če bo kdo tist kupil, kar je, zdaj se pogovarja, glih, zdaj smo se srečali, fajn, se veselim. Kaj bi mogli se zgoditi v tvojem želenju, da bi rekel, ok, zdaj pa pustimo to, pa sam komedija? Težko vprašanje. Zato pa smo tle. Ne, veš, zakaj je težko, dovolim, bom rekel, da še nisem prav zaplužil te vode. Zdaj nekako je, nekako zmer bil obravnan, kakor hobi. Neki faks pelen zdravo, ne, magisterij, neki šiht. Zdaj je bil zmer nekako caj tiste za ene dva nastopa na mest, če gre skozi. Še posebej zdaj, kaj novega materijala noče in noče priti ven, kakor pham. Mogoče zdaj, veš, kad bo magisterij napisan, bo malo več cajta, si rečeš, ok, bom zaprav, ne, da se preizkušaš, ali jaz to upam producirati ta material, ne, konkretno, da ga upam toliko ven spisati, ali bo to zmer nekako ustalo v neki, kar bom na mest dva rekel, ok, se par novih formam, gremo malo provati, če bo to, ne. Tako da se še nisem čisto odločil, ali bo to ustal hobi, ali bomo šli kam naprej. Zdaj, po mojem, ful rade volje bi, ne, da bi z tega ratu, ne, da bi lahko še neke skečokolike ven peljali, da bi nekako se preživljal s komedijo, ker mislim, da je glavna atrakcija tukaj, da ti lahko zjutraj spiš. Aha. Ne, da ti lahko staneš ob 10, si skuhaš tisto kofe, do 2 ne deleš nič in pogreš lepo zvečer na en nastop. Po mojem, zdaj vsi odrasli komiki, ko tu slišajo, odrasli, tisti malo bolj uvežbeni, rečejo, stari, ne, malo več bo treba delati kot tu. Ne, už si ja drku do 7 ure zvečer in pošel tvojih pol urce narest in dobud 150 evrov na roko. Davčno poslušaj. Na TRR kot avtorsko pogodbo seveda drugače računa 300 evrov na pol ure, sam tako? Ja. Itak da je, SP. Ja, pa SP bojo pa. Ja, mogoče še živim malo teh samih, ma ne, po mojem glavno bilo to, da jaz lahko zjutraj lepo do 10 spim. Ja, dobro, sam to je torej tudi povedati, ne, ok, zdaj tle oba dva sva, kot že rečeno, v Ljubljani, ne, trenutno. Ja. Greš v Koper, nastopijo, ko v bene v 8, 9, tam nek pol 10 končaš, malo še pokremljaš, ura je polnoč poredne štarta, še benih zjutraj si doma, adrenalin te še kar drži, ne mora zaspati, ja, valjda, da spiš do 10, ne. Zdaj pa, če imaš pa ti odmehne otroke, tako kot imajo eni kolegi komiki, ali pa, šiht. Stari, to je pa težka pol, ne? Ne, sej. Pa dejansko reskiraš, li gre sam na one vikend nastope lahko, ne? True. Ne me zdaj tukaj zabadira, tu je tudi 2 leti naprej. Ne bomo še tem študirali. Ja, 2 leti naprej, hitam, dobro. Ne bomo še študirali na temu. Otroc pa to, čestitke, imate že plane. Sej, malo te moram pohecati. Upam, da punca teha ne gleda. Ma seveda bo gledala, stari, če te ima rada. No, mora biti, te pol ne omela, ne, te bo imela še rajši, te bo imela še rajši. Greva še naprej komedijo. Kuk ljudi, kakor se je začeli v tvoji generaciji ukvarjati s komedijo, se zdaj še ukvarja, če jih lahko par še našteješ? Malo. Veliko nas je šlo še tijel.
Mislim, da kar je bilo glavnih v generaciji, ko smo mi začeli, sem bil jaz, Kaja Grozina, Ervin Išić, če se prav spomnim. Adžikić je malo kasneje začel. Ja. Poj pa že nekako malo zmanjka. Eden tam z Velenja ali Kranja, gor z Gorenske. Poj se vem, da on je šel bel v filme delati, te short movies. Sam že to od teh nes, ko jih je Ervina ne vidim več kaj dosti, da se tudi jaz nekaj ekstremno nastopim. Kaja pa čist neko svojo pot vzela, vem, da je štekaj šla tista ljubezen po domače, zdaj neke scenarije, igra, ne vem, nekako vsega pomalu, neke lilosi gate sponzorira. In to je pa mislim, da več kar nas je ostalo. No, mislim, da sem jaz še edini taki pior, da sam na odr hodim. In to pa mislim, da je čist se pole, po meni mislim, da je, kar je glavnih, Baloh ostal, je bil glavni, ne? Baloh itak zdaj pač. Totalen frajer, stari, tega folku, kar bo spoznal po Sloveniji, to ne, bo. Ne, po mojem, še par let mu daš, bo top of the top. Ja. Kaj se ja bo gotovo štelo med ene boljše. Ja, in nastop ima dober, in material ima dober, in generira ful, in tako, res dobra stvar bo. Ne, sedaj vse teh, kaj trenutno, kaj 5 let nastopam, če upošte tiste 2 leta korone, kakor štejejo. Vse vidiš, pridejo, pa grejo, pa se spet malo pojavijo. Nekako se mi zdi, da vsak, ko začne nekako vsak upa spisati tistih nekakih solidnih 15 minut, ne? In po tisto nekako vlečeš po nekaj novega materiala, pa ne moreš spraviti ven sebe. Sej nekako isto vidim pre sebe, ne? Nekako enega celo treba reči, tisto knjižco vršti v smeti ali zažgat in začne znova. Sam, ja. Ne, se kar spi malo, bom jaz malo blebetal to cajt. Ok, knjižco vrst stran. Zakaj pa ne greš čist z novim, svežim materialom na open mic, recimo? Open mic je odprti mikrofon, kjer komiki lahko preizkušajo šale, dobrodošli vsak drug, pa delaj kup roličku v Ljubljani. Ja. KGB v Maribori, pa ne boš še kaj delo Goriniški, ne? Ja, Koper, Ljubljana, Maribor. Zagorje je vsake tukaj cajta enkrat na mest. Mislim, da zdaj je še nekaj v Veleni, mislim, da je Kuzman. Kuzman dela gor, ja, fakt. Se zdaj je veliko tega okoli. No, zakaj ne bi šel z novim materialom, recimo, na teren? Kaj so ti ta težko vprašanja? Ma kak je težko vprašanje, stari? Fora te, da govoriš o umetnosti, sil te nekaj znotri tebe jeti na vodr. A bi šel na vodr, ma kako težko vprašanje? Ti sta prav umetnik, nega. Ja, kule, te viš zmerja, ti se z nastopi te povabijo, ali se prijaviš na te nastope, si misliš, ja. Poje tako 2 dni pred nastopem, pizda, zakaj sem se jaz prijavil na to stvar. Nič nova nisem zapovedal, nič nova si nisem spomnil. Po nekak zmer tista knjizca rata tako, Ma se dol, tiste že 3 leta nisem povedal, pa je bila taka solidna. Lahko probamo še enkaj. Nekako se moraš, se mi zdi, prisiliti, da kaj novega spišeš. Nekako, da se postaviš tisto situacijo, ok, ja bom šel gor in bom tih. Ne? Kako v tisto sirku od mačke, mislim, tisto je na mojih prvih forkusenih, daj koli napisal. Tak, mislim, tistih, ko je bila dobrih. Ne? Pa nekako še zmer, kdaj se malo zanašaš na njo. Mogoče bolj zaradi nostalgije ali karkoli drugega. Mislim, da to jaz, ko nekako delaš to na 2-3 leta, se moraš že počasi malo daj prisilt. Prisilt zad za knjigo, prisilt zad sam nekaj novega spisat. Se tudi poslušaš druge komike, nekako vsi pridijo v tisto, ne. Ko si rečeš, za mizo moram biti zdrava in napisat. Jaz sem še v tistem, ko se tepam. Zdaj sem bil v Maribori pr Gorinški na open mic-i in ok, tam valjda so bili, je bila še Lucija pa Vodopijotsko, ker so komiki, ki seveda lahko sam spoštuješ, gledaš, pa Alen Borišk, ki je svež komik stari, sama tak material, da trikrat na teden te dosovost nasmeji. Gorinšek, ja, on tudi... Borišek je to, no, Gorinšek je pa testiral nove 3 zgodbe stari in po koncu nastopa nas je vse zanimal, kaj je bil, kot je to, ne vem, pač en kos, ko ga je poslovil v Srbiji, ali kaj je, raca. In tu ne samo dali mi, ali neki, so vse en. In pač je probo 3 zgodbe, ne. In pa je še 2 vseku za nakonc, hvala lepa, naprej, ne vem, kjerkoli Lucija bila za njim, ne. Ampak je sprobo, ne. Ne, za Gorinška rečem, tka, on je malo po meni začel nastopiti. In vem, zadnje sem ga videl, ko smo skupaj v Zagorju nastopili, on...
vem, dvakrat, trikrat boljši, od kar sem ga na začetku videl. On je pa res, ne vem, ali to, da dela na radio tu, ali kar koli, ali sam, da da toliko tega, se ful izboljšil. Ne? Ful. Ful se je izboljšil, ja, in kak Borinška si omenil, to je črn material nekoma, ja. On tudi, ja. Zdaj, če, upam, da tudi on če dela, bo po mojem zna biti, da bo lahko najboljši slovenski komik, kar se tiče črnega humorja, ne. Je še čist nov, ne, ma se vidi, da ima nek talent. Ma, potencial, pa piše, pa pridnje. Ja. Pa pazi to, familijo ima že. Ja. Pa še vse in ratuje tudi na nastope. Tako da se imajo rad doba. Mm. Generiranega materiala pa to malo postiva za kdaj drugič, ne? Prihodnost za kdaj drugič. Čez kakšne dve leti se ima spet dobila, boš prašil in skaj noga napisal. Unbox, ne, začetam. Čez dve leti bom še grde. Ja, bom pogledal, bom še enkrat dal revizijo skozi, če je kaj tam, kar se da. Ja, sam tisti v bistvu urisil si zelo lepo situacijo družinskih odnosov preko boksarskega fajta. Tako, kakor imajo recimo kak drug komik, imajo prek inštanc sodišč recimo, ne? To zrealiziran in tako, mislim, perfektno je tist narejen. No, bilo. Jaz se spomnim, to je bilo še na enem na Metelkovi open mic-i. Ja, Metelkovi. Tist je bil, dobro je bil. Eva Virc je to organizirala. Eva Virc je bila takrat, vem, ne dvakrat smo, to je bilo, enkrat je bilo tudi problem, ja, da je bilo več nastopajočih kakr dejanske publike. Ja, pa ona zadeta mularija, ki je prišla, ki je kao, mi se drugiramo, ne, pol pelinkoce je vsak spil, pa je, to je to, ne, pa so bili vsi tam v luft. Super. Evo, ko je ena stvar, kakor bi si jo zdaj recimo želel, da zdaj, ko si dal to pot skus, pa pust me, ne, da je to 5 let sam, ne, ampak po enem leti nastopanja, a bi se red brcno, ali bi si dal kak drug nasvet, ali kaj tazga, ali bi si dal kak nasvet, recimo, če bi gledal za nazaj? Ja, da se zadnjec sem zgledal par nastopov. Mislim, glavni nastop, mislim, je glavni nasvet, ko ga upeš dati sam, umir se, sam tega, povej tu komarkoli, stari, se v izi, se bo cool, ne moreš, ne, tu pride s časom, tok nastopu daš skozi sebe, nekako veš, da tu če zajebeš gor, te folk ne bo požrl, da ne boš tam, ne boš jutra na poročilih, o, stand-up komik, zamrznu na odru. Kjer je loser? Ne, mislim, da to je glavna stvar, ko se lahko pač, da si čiti so sproščen gor. Še zdaj, po mojem, moče čez dve leti, če se ma spet menila, bom rekel, isto stvar bi si rekel zdaj. Ja. Pač, sam, da tis material, ko imaš zaupi, povegati, kakor mora biti poveden. En, tu je glavno. Se pravi, material, pa živce lepo malo na izi, pa lepo počas govoriti, pa tudi, če ni smeha, ni problema, ne? Ja, sam, med se pod kontrolo gor, ne? Kar, easier said than done, ne? Še posebej, zadneš dvakrat v eno fajn tišino. Rada prime panika, ne? Ja. Pa začneš hitre govoriti. Pozabeš kakšne dva bita, dva punchline-a. Pozabeš kako besedo z zahtevnejšim morda samoglasnikom vmes, ne? Ne, ti rečijo nerdi 20 minut, prideš dol, pogledaš, pizda, jaz sem jih nerd 10. Ja. Upam, da ne noben videl. Ja, to se vsem dogaja. Še hujše, če greš čez. Ja. Da so za tabo ful dober, ti se imaš pa fajn na odri. Pa si malo predolg na odri, ker pač, zakaj pa ne, če je fajn? Ker tajt je zelo relativno na odri. Ej, to pa res ne, vem, da saj jaz koga vadam nekako spraviti, ok, 15-20 minut, popriješ pa na odri, ne vem, čist drgač se obrača, ali ful prej, a pa dejansko dobiš ful dobro publiko, pa ne vem, si vzemeš čez, dobiš ti smeh, a počakaš, ne, folk ti ploska in kar nekaj priješ dol, pizda, 25 minut? Zadovoljen sem sabo. Ja. Kaj je zdaj to? Naslednjič imamo 25 minut, blokiramo nastop, hladna publika, 5 minut. Ja. Jaz sem konc. Ja, še prijo tebe, ej, bomo dali tebe te prve hanudri. Ja. No, ni važno, daj stari. Sploh ne rabim nobenega, da odpira za me. Ne, jaz bom tu sam prš gori, jih bom dubo. Vem, se poznam. Ja, imamo to. Pa bo ješte prve tri šale, čaki folk. Tle se ponovaj smejo, kaj zdaj to? A ne ste slišali, ali... Lucija Čirovič ima zdaj stari, en, mislim, sledek problem.
ljudje, mislim, zelo lepo ima neke zaključene celote in ljudje ploskajo. Prnej stari ploskajo šestkrat stari med nastopom. Je ono tako že malo, da je folk umirte se, ne? Aha, ampak okay. je tako, je iskren aplavz, je dober, ne? Tako pri nas ono, upis, da sem pozabil na liste, grem pogledati, da je ten aplavz, ne? Ampak ne, pri ne je iskren, tako ga zaključiti, mislim, fajn stvari. Mislim, ne, ona gotovo, saj tisto kokošel, kar koli že ima, ima izjemno dodelano. Po mojem mnenju je najboljš del nastopa, ne? Dalč. Najboljš del nastopa, ki je še posebej tako drugačen. To je res, je poseben ta ventriloquizm. Tudi sva snemala intervju o tem, ki je to glih začela delati, to je bilo par let nazaj, ampak ima pa tudi zdaj zgodbe stari, te, ko jih ima. Ne bom izdajal preveč skrivnosti, pejte jo pogledati. Lucija je eden pride. Glavnih začetnikov stand-up komedije pri nas. Ja. Samo ja, mislim, da zmira. Še posebej pri takih komikov, ko imaš nekdaj bel performance, vem, da Kuzman ima zdaj tiste, ki že citre, ali kaj skušaj že reči? Ukulele. Ukulele, kdorkoli ima kitaro, gor, ko zmer dobiš, ko zaključiš, zmer dobiš aplavz na konc. Ne? Najvažno, koliko jih dober, ko folk ve, ok, zdaj je zaključil, ful se je potrudil dejansko neki brenka gor, dejmo mu aplavz. Ne? Saj meni se kdaj zdi, da je kdaj malo deceptive, ali ko se reče, loh laže to, koliko dejansko je dober bit, ker daj folk ploska, sem zdaj, ker ok, ful se je potrudil, ful nega truda, vidimo, da je človek dano odri, ne? Še posebej, če kišniku prav imajo neko pesem recitirajo, ali neke rime, ali karkoli, in počejo, wow, ful se je potrudil, se ni tako smešen, ne? Ne, sam pizda, ful se trudil, zdaj 15 minut je neki brenko tukaj gor, dejmo mu aplavz. Ne. Mislim, ne, kaj tazga jaz neko ne obdelu. Prvič tega, ker jaz ne znam nobenega inštrumenta. To sva že v posluhu tvojem tudi malo spregovorila. Ne vem, lahko pa, da te samo sram, pa boš treba sam probati, ne? Ej, ne vem, jaz sem bil v treh pevskih zborah. Pa imaš kilometrino? Ja, v vsakem so mi pred nastopom rekli, stari, ej, ti sam tako odpiri malo usta. Okej? Okay? Ja. Nekako sem rekel, okej, okay, to ni zame. Ja. Ne gre. Ampak se ima pa vztrajnost, ne? Sem imel vztrajnost. Zadnji vem, da je bil crkveni pevski zbor. Ko sem takrat, ko mi takrat rekli na prvi nastopi. Ja, sem rekel, okej. Okay. Ne gre. Ni posluha, ne volje. Ja. Je pa isto recimo pevski zbor, kakor stand-up. Večinoma cajta sam nekaj treniraš doma, probavaš, ne? Okej, v zbori saj malo več folka, ampak pa neseš kje, ne? Pa kdaj rata, kdaj pa tudi ne, ne? Ja, tam se lahko skrije zad za drugmi. To je pa tudi res, ja. Lahko samo usta odpiraš na stand-upi, če pa to naredil, bil pa to performance. Ej, če se ti folk smeja, pože koli, kakor ga nekaj Mr. Bina, Rowan Atkinsa, skoraj igraš, ko brez besede ne smeje folka do... Pa sej, tak, legendaren sam po sebi, se vsak pozna Mr. Bina. Ene besede ni rekel v karieri, a pozna cel svet, kakor je ena najboljših komikov ever. Je kar mojster. So tudi njegovi specialci, kakor govori besede, dosegljivi na YouTube. Ja, tega le Kaufmana sem mislil, Andy Kaufman, poznaš mo biti? Poznam, ali ne rekel, da sem dost njegovega materiala. Ker ni bil on izmer neki taki... Fuken je bil. Fuken je bil tako obstrani, čist neki novega. Čist svoj humor, čist trgov. Poznam tisto zgodbo, ko imam prišel na odr, pa je v banico sladoleda in to je to. Sam mislim, da folk ga je pole... Mislim, da se folk ni smejo, da so skoraj fukelni dol z odra. Sej parkrat ja, pa je pa enkrat ratel. Koliko imaš pa kje želje oziroma cilje nastopati po gosto na odru? Prej si rekel enkrat, dvakrat na mes, da je prav fajn, ne? A imaš željo to več početi ali ti je čist cool, da pač imaš nek umiren tempo? Zdaj trenutno ja, čist je preveč stvari. V času magisterija ja, seveda, ne? Ja, čist preveč stvari. Neke pole, mislim, da tudi če imaš več nastopu na mes, če bi si jih več bokiral, mislim, da ne dobiš neki ven. Mislim, da zmer, kadar greš nastop, moraš imeti nek smisel, ne? Ali bom provil neki novega, ali bom provil med str material, ma ga bom dodelil, ali bom dejansko, ne vem, provil neki, zmer moraš nekaj med smisel, kaj da vsakeč goreš na odr, ne. Zmer moraš s to neko mentaliteto učenja, ne.
Ne, in mislim, da zdaj, če bi jaz prav nekih več nastopu dobiti, nekako padeš skor tist, da plužiš skozi. Okay, se bom, bi se mogel bolj šlotiti mnoga materijala, ki sem prej govorila, pa ni cajta za to. Ne, se bom povedal isto, kakor zadnjič. Ne, in po nekako narediš tiste tri nastope in se vprašaš, kaj sem se pa naučil? A sem kaj sploh dobil z teh, kakor da nekako se bolj prvadeš odra, I guess. Tako da mislim, da zdaj trenutno mi ne bi šlo. Ne bi šlo, da bi imel več nastop. To logiko je drugače Ralphie May, že sicer pokojni ameriški komik, tudi razvil in je imel pri generiranju mnogo materijala prav to. V Ameriki imaš več open micu lahko tudi na dan, ni problem, ne? Ker so pač v teh večjih mestih več klubov, pa greš okrog. No in njegov sistem je bil tako, da moraš dosežiti, ne vem, recimo 12 točk. To, da recimo en joke popraviš, je ena točka. Da provaš nov joke, recimo čist svež, so tri točke. Da pol, recimo ta en obstoječ joke upelješ v zgodbo, sta dve točki. A veš, in tam imajo pa open mic, ki so Američani, ne, nimajo tako pri nas, prid pa čez dva meseca imaš 10 minut na voljo, tam imaš po 5 minut. Ja, tako da dejansko moraš ful šaufat, spolirati. In potli je bil tudi drugi na Last Comic Standing, ne vem, kjera sezone, je bil Ralphie May. Na konc pa milijonar prednji je umrl. Ne, sej. Da je tako v Ameriki, toliko več nekega tekmovanja, toliko več nekih komikov, kakor pri nas, ne. Mislim, že sam, se verjamem, da je ful koristno to nekako imeti neko tako mentaliteto, da si prav analitično, še celo točkuješ, da si, mislim, da ti toliko vzame neko strast ven iz tega. Ma ne, sam to baš ti, ali si organsko pršel do tega, se narabiš tam si točke pisati vsak dan, ne. Sam malo šraufat, malo to, malo ponavljati, malo več ponavljati. In če štirikrat na mesec nastopaš z iste materijalne, ti tudi material dopizdi, pa ga zamenaš morda. Sej, ne, sej, meni je že moj dopizdo. bravo, deva se što pomeni. To je pa trenutno en problem slovenske komedije, meni izmed mnogih, da skus probamo generirati nov material. A si ti še une šole, kukar si naredil 10-15 minut, ko si rekel prve dve leti, zdaj trajbaš sam to, dokler ni spilen in zvajen, kuk more biti. Da je nastop in gestikulacija in artikulacija in vse, da je perfekt. Ali bi sam uno vsakič malo menil pa improviziral? Okej, kar upam reči, jaz katere šole sem, po mojem, jaz sem šel v vrtci. Ne, gotovo nisem tega, da imaš tistih 15 minut, pa jih pileš in pileš. Kaj meni se zmeša, ne vem, da stalno govoriš isto. Ampak, a se držiš tega dva meseca, eno leto ali en nastop? Ponovadi jaz se držim tega tako, nekako, ker so mi meni jokey, moji jokey všeč. Ja. Ne, kar hitro ti bom jaz kakšne ven vrgu, če se spomnim kaj, kar mi je bolj všeč. Vem, da sem imel, ko sem bil v Italiji za Erasmus, tam po dolgem sajti sem končno spisal tako tri fore. In sem prišel pole v Slovenijo nazaj, sprav vse tri fore in vse so pohorele. Odlično. Ja, na nuli. A sem bil tako, pizdav, nema. Tista ena mi je pa dobra. In tisto sem šraufu, obraču, še zdaj jo nekako obračem. In skor smo že tam, da bo tako, da je lahko mainstay, veš, v programu. Ja, ja. Ni še tam manjka neki zaključk. Tisto mislim, da je bilo prvič, ko sem rekel, ne, jebeš publiko. Ta fora bo dobra. Ja, delat, ja. Gremo. Ko rečeš, ne, jebte se. Bo smešen. I will make it funny. Ali pa, die trying. Ja, se to je nekak naloga, ne, komika, da pa se ukvarja malo s tem materialom. Ne, mislim, še posebej pri sebi vidim, da ko spišeš nek nov material, ti je tako bel neko znemirljiv, da to krajši, poveš, kakor, vem, kakor rečem tisto mačko, ko serije, ko sem jo povedal že milijonkrat. Imam še zmer neko čustveno navezanost, ima nekako hočeš neki nova, neki kar te vznemri. Kaj pomisli, da se tudi odzraža na odri, ne? Ko daš več energije. Folk vidi, da uživeš, ne? Ja, ja. Ne, in tu po mojem, saj meni se zdi, tako se ponovaj so zmer tisti prvi nastopi, kadar prvič spraviraš foro, če je dobra, ne, seveda. Zmer dobiš tisti najboljši odziv te prvič. In po, mislim, da se odraža to. Da pač... Ta iskrenost, ne, ta iskrenost. Folk vidi v tebi, da ti, okej, tu govoriš, ker verjameš, ti všeč, kaj ti je fucking smešno, ne. Več vse fore, ko jaz govorim na odri, ne, stvari, ko sem se jaz spomnil in večina od saj tistih te boljših, ko sem jih imel, sem se tako 10 minut sam sebi smejal. Ne, se rekel, to moram še komu povedati, ne.
In potem s časom, ko ponavljaš tu, nekako izgubi tisti isti čar. A slučajno te fore sprobavaš na prijateljih oziroma prijateljicah? Boh ne. Ne, odličen ne. Svet za vse mlade komike. Boh, ne to ne. Z družbo deliti, ker so... No, ben mu napovem. Ne. Tudi če me prašijo, če kaj noga. Ne. Da vem, a moče ta neki strah, veš, da vidijo teha za kulisje, kako joki, kako joki nastajajo. In vzame ta, kaj že, element presenečenja. Ne. Veš, da folk vidi, če se že navežemo na umetnost, ne, nedokončano sliko, ne. Ker če biti kaj ti Monalizo, ki je tako nek napol skicirana, si misliš, tu je tu? Ali, ne, se zgleda v redi, nema. Mora biti bo, ne? Ja, isto se mi zdi znak minomi forme. Ne zmirat, če že povabim prijatelje, da slišijo, hočem, da slišijo nekaj dodelano, ker mislim, da saj meni najbolj pomembno, da te prijatelj prije pogledati in prije, stari, ej, se si bo ful dobro. Ne, po mojem vsak ceni najbolj, da ti en prijatelj reče, ne, ti zga, ko jo vidiš enkrat na let, ko ti prije na tvoj nastop, ki te boli kurac. Ne. Tudi, kad si najbolj živčen, ne, kadar povabiš prije ne, trije prijatelji, ko se ne se videli na 4 mesece, te sprašava, in kaj še nastopki. Oh. Prid, imamo takrat in ti pride in pojede. Ne, še posebej mislim, da je saj moja punca, ko je prišla na prvi nastop, takrat vem, da sem bil rek. Vem, či živčen tresu, da bi za košlo tu skuz. Ne. Kaj jaz, veš, tu je moj hobi, tu jaz red delam. No, če še prej dolmeš, a ti to delaš? Ne. Evo, put za si umeno, starše se kdaj povabo na svoj nastop? Oni mislim, da še niso nikoli prišli. Nekak jih... Ne, vprašal se te, če si jih povabo. Ne, nisem še nikoli povabo. Nikoli, kakor hočejo slišati, kaj jaz delam, tudi nikoli niso probali priti na moj nastop. Upam, da je boljš, da se navidimo. Razen pri nedeljskem kosilu, pa župca, pa to, ne? Ja. To se imamo radi sploh zdaj, kukor pač. Ne, mislim, da je edino od familije, ko je kdo slišuje moja sestra, da tisto še upam preživeti. Ne. Sam ne, starši pa še ne, tudi nekako upam, da nikoli ne. Dvakrat si uporabil besedo upam, ti še upam preživeti, je lahko preživim, ne? Tukaj pa ne upam preživeti, si ne upam, ne? Primorci, ki imate upanje. Ja, vajduci, primorci nimajo slovenščina, to imajo drugi. To je to, a sva še kaj pozabila? Priporočam, pejte pogledati, kadarkoli vidite Blaž Curk, da nastopa, sploh če njegova sestra ali pa punca tam, tudi bo zihr dober. Pridite pogledati. Ja, sestra, punca, kdaj ste, to isto osebe, ne? Ampak, ne? Ne? Slap joke. Ne. Ah, damn it. Reži. Ne, ne bo, vidiš, tako zgleda ta probavanje novega materijala, mora biti pa bo delal na odru. Se bo matro, da bo delal na odru. Pač bolj malo nastopa, tako da če vidite, kdaj je bila Curk na prekati, predlagam. Ne, jaz sem tisti komik, veš, ko je kakr Bitcoin, je treba zdaj, treba vlagati noter, ne, da poleg, je bom poleg zrastu, da boš delo folki govoriš, oma, jaz sem ga poznal še, ko je bil beden. To je to. Ne. Najlepša hvala, to je bil stand-up intervju z Blažom Curkom, se vidimo naslednjič, srečno. Čau.